Torej, v tem hipu se imamo na terenu skor 600. Zdaj smo poklicali še dodatne sile, tudi zato, ker se ta ogenj, ki ga je minister omenil, pa vi ste ga omenili, približal tem vasem. Minister ni imel, se upravičujem, zadnje informacije. Smo morali evakuirati že nekaj hiš, stanovalcev v selu na Krasu, tako da je po zadnjih informacijah celo nekatere hiše ogrožene. In zato so šle zdaj dodatne sile iz Mariborske regije in pa iz Pomurja, so jih preusmerili dol na vas, da bodo zaščitili, kar bodo lahko zaščitili v tem momentu. So pa zdaj štiri naselja, rekel, praktično pod udarom, eno je Klariči, eno je Brestovica, ali kako se kliče Brestovica, je selo in pa še eno je tukaj na tem območju. Zdaj me je ravno obvestil iz centra za obveščanje, ker so tudi prožili alarmni sistem v vseh teh vaseh, kar pomeni priprava na evakuacijo ali pa evakuacija, če bo odrejena. Tako da jaz upam, da ne bo kakšnih hujših posledic, da bomo pravočasno, če bo potrebno, te ljudi evakuirali in potem seveda tudi ustrezno po vseh močeh, ki jih imamo ali pa imajo na terenu, zaščitili tudi objekte. Se pa bojim, da bo škoda in da bodo posledice kar hude.